Lepo dobro jutro želim vsem. Vse vas pozdravljam v imenu našega odrešenika Jezuša Kristuša z željo, ka se nas izpuni Gospodov mir in nas spremlja tudi v teh vremensko nemirnih časih, da smo mi bili, hvala Bogu, obvarovane večino toga, ko mnogi doživljajo. Dogledaš razdajanje, dogledaš uničenje, dogledaš škodo, štero povzročajo te deroče vode, ne mreš ostaneti ravnodušen. Ne mreš ostaneti ravnodušen, ne mrete biti vseeno. Ko smo mi reševali svoje imetje, to je malenkost proti tome, ko mnoge naše sodržavljane doživljajo. Mnogi so zgubili vse. Mnoge vprašanje, če do se lahko vrnili v svoje kuće. Mnoge ne do pospravili pridelka, za šteroga so se trudili. Mi smo, hvala Bogu, bili večino toga obvarovane. In moja molitev je bila in je, naj Gospod da rešenje za vse te situacije in naj Gospod obvaruje tudi tiste, štere pomagajo, da bi njova pomoč bila varna in pa čim bolje uspešna pri njovom delu. Če pa imaš, dragi prisoten, dragi poslušalec, možnost za pomagati, se odzove za volo toga, kako boš blagoslovljene ti in boš blagoslovo tudi druge. Boš v drugem blagoslov. In dragi moji, v vseh teh dogodkah se pojavlja eno vprašanje, ali imaš ti pravi mir v svojem življenju. Imaš pravi mir ti v svojem življenju. Ne ravnodušnost, ne brezbrižnost, kaj bi ti bilo vseeno, pač pa tisto umirjenost. Umirjenost, štero dava življenje z Jezušom. Imaš to? Imaš to v svojem življenju? Leko to z gotovostjo potrdiš, ali pa te mogoče že kakšna malenkost, da je koj ne po tvojoj voli, po tvojoj želji, kakšna malenkost, štera ne po tvojem pričakovanju, kada to že popolnoma iztire. Dosta stvari je v naši življenjaj, štere nas želejo, dragi moji, uropati pravoga Božjega mira. Ali to, kako so naše mlade igrale in kako smo tudi popevali, vse izročam tebi, Jezuš. Dragi moji, to prinaša pravi mir. In vsake se sam odloča, ali da v svojem vsakodnevnem življenju dovolo iztirjenost, nemir, ali pa da uživa v Božjem miru, v Božoj prisotnost, ali da uživa tej Božji mir v svojem življenju. Jaz moram povedati za svoje osebno življenje, ne vem, koliko je z vami, ka me na tom področju čaka ještě delo. Da se je Jezus poslavljal od svojih učencev in je pravo dosta tolažilnih besed, dosta ohrabritev, dosta vzpodbud in pa tudi opozoril. Pravo njen je tudi opozorila, govočil njen je tudi o tom, ko da se dogajalo v bodočnosti, v prihodnosti in pa tudi, kako naj v tistoj prihodnosti živijo, kako se naj obnašajo, kako se naj soočajo z določenimi situacijami. In dragi moji, na svete, štere je Jezus njim pravo valajo, ještě kako, tudi za mene, tudi za tebe, gnes,
v tom čase zoj točno gnes. Ja bi vas prosil se, štere leko, ka stanemo o Božjoj besedi in preberemo za naše razmišljanje v tom jutri o naših osebnih življenjih. Jezus je tak pravo preleko, ki je molil veliko duhovniško molitev. V Janezovom evangeliji 16. tale 33. vrstica tak piše, tak štejmo, to so Jezušove besede. Janez 16:33. To sem vam povedal, da bi imeli mir v meni. Na svetu imate stisko, toda bodite pogumni, jaz sem svet premagal. Nebeški Oče, hvala je tebi za tvojo drago svetu reč. Hvala je tebi za to čudovito sporočilo tvoje besede, gdje ste prosim pomore me, ka povem to, ko je tvoja vola, ka povem to, ko ti praviš in pomore sejnom, ka bi tvojo besedo razmele, jo sprejeli v svoje življenje in vsakodnevno po njej živeli. Hvala je tebi, ka si ti tej pravi lastnik pravoga mira in hvala je tebi, Jezus drage, ka ti tej mir želiš dati tudi v vsako naše življenje. Amen. Amen. Izvolite se sesti. Ja mislim, ka so sejnom te besede, te Jezušove besede poznane, ka jih poznamo, ka smo je že večkrat čuli in ka smo jih že večkrat tudi šteli in mogoče smo se v kakšnih naših preizkušnjah že sklicevali na te besede, ali ka tako povem, Jezuša držali za te besede. In smo njemi mogoče pravili tako, ti si tako pravo, zdaj mi pa daj to, ko si ti v tvojoj dragoj svetoj reči obečal. Ja, to je sklicevanje na Božjo besedo, to pomeni Boga držati za njegovo reč, to pomeni vervati njeme. In če glika je to poznana vrstica, jaz sem siguren, ka ima kaj povedati tu gnes v tom jutri mene in tebe, za moje in tvoje življenje. Zato odpremo naše vuje, ne samo te vuje, pač pa te vuje. Odpremo naša srca, kamo čuli, ko nam ima po svojoj besedi povedati. In ne samo kamo to čuli, kamo to znali, pač pa se odločimo, kamo tako tu živeli. V toj vrstici imamo opisana ena nasprotja. Opisana imamo nasprotja, znači kontra stvari, na štere moramo paziti tudi mi v naših življenjih. In prvo takšno nasprotje, štero je tu opisano, štero smo prešteli, je v mene, Jezus pravi v mene, in nasprotje tome je na svete ali v svete. Jezus tu goči od načina življenja, za šteroga se odloča vsaki posameznik osebno. Jaz se ne mrem odločiti, kako boš ti živo, in ti se ne mreš odločiti, kako boš jaz živo. Vsaki osebno sam se odloča, kako da živo. In če bi bolj podrobno pogledali celi Janezov evangelij, bi videli, kaj je pravzaprav to ena od tem v tom evangeliju. Janez na dosta mestih povdarja Jezušove besede, štere Jezus goči skozi različne prispodobe in vse te besede, te prispodobe nam kažejo na odvisnost od Jezuša. Nam kažejo na to, kako smo odvisni od njega, do Jezus pravi v mene, ko to pomeni biti v njeme in pa razliko življenje brez njega po svojoj voli
ale življenje v svete. Najmanje 14krat Janez povdarja to v Jezušovoj veliko duhovniškoj molitvi, gdje Jezus prosi svojega očeta, kaj bi njegove, ne samo tiste učenci, štiri so tam bili, pač pa kaj bi njegova deca bili v svete, ali ne od sveta. Prosi očeta, kaj bi nam vsem, mene in tebe, dragi prisoten, dragi poslušalec, kaj bi nam on po Svetom Duhu v tom pomagal. Jezus je znal in Jezus zna za preizkušnje, štere do se dogajale Božjim otrokom. In kako važno je, ka ostajamo trdno v njeme, ka se trdno držimo njega, ka se trdno držimo njegove besede, njegovih obečanj, ka smo z njim trdno povezane v vsakom trenutku našega življenja. In zato je, dragi poslušalec, tako pomembno, ka se zavedamo te razlike zavolo toga, ka vsaka stran prinaša svoje večne posledice. Ti si leko v svete, leko se, in na tej način ločene za vso večnost od Boga. Leko pa se na svete in trdno povezane z Jezusom, kot da te pelalo v to slavno skupnost z njim, tudi za vso večnost. Jezus omogoča, dragi moji, to trdno povezavo z njim vsakome, štiri njeme resnično zavipa. Janez je to v svojem prvom listu jasno zapisal. Bar poglednemo, ko piše v prvom Janezovom pismu 5. tale in pa 12. vrstica. To je jasno povedano, tu je jasno povedano, ko je to, ko nam prinaša Jezus Kristus. 1. Janez 5.12. Kdor ima sina, znači što ima to trdno povezavo z Božjim sinom, kdor ima sina, ima življenje. Kdor nima Božjega sina, nima življenje. Torej, dragi moji, povezava z Jezusom prinaša pravo življenje, štero vodi ti v večno življenje. To, kako sem že prej pravil, vsaka stran prinaša svojo večno posledico. In poglednemo tu drugo nasprotje, štero je zapisano v tom tekstu, štero ga smo prešteli, štero je Jezus izpovedal v toj vrstici. To sem vam povedal, da bi imeli mir v mene. Na svetu imate stisko. To, da bodite pogumni, jaz sem svet premagal. To drugo nasprotje pa je med mirom in pa med stiskom, torej nemirom. Da smo v stiske, da smo v navoli, kad tako povem, te smo tu nemirni. Ali tu vidimo, tu bomo videli, ko nam prinaša ena in ko nam prinaša druga stvar. Jezus tu povdarja, ka se pravi mir leko najde edino v njeme. Da bi imeli mir v mene. V mene, v Jezuši, ka bi imeli mir. Na tom svetu se moramo, dragi moji, se moramo soočati z različnimi stiskami, štere so posledica različnih okoliščin, na štere večinoma nemamo vpliva. Na vremen ne moremo vplivati. Na vremen nemamo vpliva. Ne moremo odločati, kakšno vremen bo, in zato so gnezden, dragi moje, mnogi v stiskaj. Mnogi so v stiskaj, zavolo toga, ka ne vejo,
kako da se njova situacija razrešila. Ja, in zato ne sme biti se eno. V sredo na molitvi smo pogledali v sporočilo Psalma 46 in na začetku tako pravi. Pogledali smo v tej čudoviti psalm, v začetku tej psalm tako pravi, Bog nam je zatočišče in moč, pomoč v stiskah, vedno navzoča. Zato se ne bojimo, ko se zemlja spremenja. Dragi moji, v poročilih vidimo, ko se zemlja spremenja. Vidimo, ko se dogaja. In Korahovi sinovi, štiri so zapisali tej psalm, tok končujejo, tok zaključujejo tej psalm, 12. vrstica v 46. psalme, tok pravi, Gospod nad vojskami je z nami. Aleluja. Bog je z nami. Gospod nad vojskami je z nami. Trdnjava ali zatočišče nam je Bog Jakobov. Aleluja. Aleluja. Tu nam Božja beseda sporoča, kaj je pri Bogu odgovor za vsako situacijo našega življenja. Edino Bog dava pravi mir, ko je nasprotje s stiskami, s katerimi se dostakrat soočamo. Ne ignorirajmo toga, ko se dogaja okoli nas. Ne ignorirajmo toga, ne bojmo brezbrižni, pač pa bojmo hvaležni Bogu za to, ko nam On daje. Za vsako njegovo zaščito, za vso njegovo skrb. Pogledajmo še eno vrstico, štero je Jezus povedal svojim učencom ob slovesi, tedo se je poslavilo od njih in tu vsebuje ta nasprotja v Janezovem evangeliju v 14. tale, 27. vrstica, tu goči od podobnih stvari, kot pa 16. tale, 33. vrstica, Janez 14.27. To pravi, mir vam zapuščam. To so Jezušove besede. Mir vam zapuščam, svoj mir vam dajem. Ne dajem vam ga, kakor ga daje svet. Vaše srce se naj ne vznemirja in ne plaši. Dragi poslušalec, pravi mir je vsikdar Božji dar. Pravi mir je vsikdar Božji dar. Na tom svetu obstaja eno hrepenenje po meri, ena želja po pravom meri, eno prizadevanje za pravi mir, ali pravi mir je vsikdar Božji dar. Da je Jezus prišel na to zemljo, angeli so kako napovedali njegovo rojstvo. Tistim pasterom, kako so pravili, mir vam bojde. In to je bil tudi pozdrav prvih kristjanov, naših prednikov. Obstaja hrepenenje in prizadevanje po pravom meri. Dragi moji, zato apostol povedal Kološanom v pismu Kološanom, tako pravi Kološanom 3.15, začetek toga veršoša, tako pravi, zato Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih. Kristusov mir naj kraljuje. To pomeni, naj je On vladar, ne pa stiske toga sveta. Ne moramo se izogniti stisk, ali Kristusov mir, da prineso rešenje. Kamo tu v stiskah lahko šli naprej. On je naj vladar, ne pa stiske. In povedal
je zapisal še eno pomembno ugotovitev, štera naj bo ohrabrilo tudi za mene in tebe. V pismu Filipljanom 4:7 je tako zapisano: in Božji mir, znova povdarjane Božji mir, in Božji mir, ki presega vsak bo varoval vaša srca in vaše misli v Kristusu Jezusu. Haleluja. To obečanje Bože besede naj bo istočnica za naša življenja. Dajmo se šenkati tej Božji mir. To, kot je prejšnji pastor, pokojni pastor, dostakrat povdoril. Dajmo se šenkati tej Božji mir. Šenkati to Božjo milost. To sem vam povedal, da bi imeli mir v mene. Na svetu imate stisko, toda bodite pogumni, jaz sem svet premagal. Haleluja! Ob koncu te vrstice nas Jezus poziva, naj smo pogumni, naj smo ne vztraje, naj se ne bojimo za voljo toga, ka zmaga nad tistim, štere povzroča stiske, je že zagotovljena. On je zmago zagotovo in on jo dava tudi mene in tebe. Kristusov mir naj kraljuje v vaših srcih. Amen. Amen. Nebeški Oče, hvala je tebi za tvojo drago svetu reč, štera je vodilo za naše vsakodnevno življenje. Hvala je tebi, ka nas skozi to besedo, štera smo tudi v tom jutri poslušali, pozivaš, naj dovolimo, ka bi ti leko dal svoj mir v naša življenja. In prosim te, pomori mene, pomori mojim bratom, mojim sestrom, pomori vsakome poslušalce, ka bi resnično dovolili, ka bi ti sveti duh leko te mir vsakodnevno prinašal na površje naših življenj. Nebeški Oče, ka ste hvalen, ka smo obvarovani od mnogo toga, ko mnogi naši sodržavljani doživljajo. In nebeški Oče, ka ste prosim, ka ti po tvojoj milosti posegneš v vse te situacije. Gospod, ka daš eno novo upanje vsakome, štere se sooča z temi težavami, s temi stiskami. In nebeški Oče, jaz prizivam tvoj mir in tvoj blagoslov v vsako to življenje. In Gospod, pomori mene, pomori vsem nam, ka nemamo zapreta svoje srca, ka smo neravnodušni, ka nam je nevseeno, ka smo nebrezbrižni, pač pa ka smo hvaležni tebi za vse in ka tudi odpremo svoje srca in pa tudi svoje materialne dobrine damo na razpolago tistim, štere so zgubili vse. Gospod, blagoslovi ti tvojo besedo v naših življenjah in pomagaj nam, ka bi za istino v vsem in vsikdar živeli po tom, kot ti praviš. Hvala je tebi, ka boš s tvojim mirom izpolnjaval naša življenja in boš nas na tej način vodil vse do večnega cilja v tvoji slavi. Amen. Amen. Amen.